Filozofska fakulteta je ena od ustanovnih članic univerze. Prvo predavanje na Univerzi v Ljubljani je bilo predavanje na Filozofski fakulteti, torej jezikoslovca v slovenskem jeziku, o slovenščini, ne? In že to je nek pečat. Če gledamo zgodovino Univerze v Ljubljani, ta zgodovina seveda ni stara samo 100 let, ampak je stara precej prej. Najbrž poznate zgodovino ustanovitve jezuitskega kolegija pred več kot 300 leti in tako dalje. Ampak tudi tam se vidi vloga filozofije oziroma filozofske fakultete v tem, da, so bile v resnici predavanja na tem kolegiju iz filozofije, iz metafizike, iz fizike, iz matematike, osnova za to, da si lahko pristopil sploh k drugim študijem, kot je študij prava, študij medicine in podobno. Ne? Kar pomeni, da je to ena esenca, ki filozofsko fakulteto zavezuje k veliki odgovornosti, kar zadeva izobraževanje intelektualcev v nekem prostoru, v neki deželi, če hočete. Ne? Že moj predhodnik, kolega Jezernik, je odprl to pot, da se je začel povezvati z filozofskimi in filološkimi fakultetami v evropskem prostoru. Temu smo rekli Praška mreža. Kjer smo v resnici videli, da se imamo zelo veliko povedati o tem, kakšna je vloga humanistike in družboslovja v evropskem prostoru. Začela se je izrazito agresivna promocija naravoslovno-tehničnih študijskih programov, čer da imamo itak družboslovcev in humanistov preveč. In to se je začelo kazati seveda posledično čist na materialni osnovi, se pravi manj denarja za študijske programe, manj denarja za raziskovalne projekte in tako naprej. In ko smo se začeli o tem pogovarjati z kolegi v Evropi, smo ugotovili, da je povsod enako. In na koncu je to rezultiralo v eni taki posebni izjavi, temu se je rekel Praška deklaracija dekanov, ne, da ne nikar ne tvegajo tega, ne, da v tej težnji ali pa v tej potrebi za promocijo naravoslovja in tehnike ne pozabijo na pomembno družbeno vlogo humanističnih in družboslovnih ved. Druga vrsta odpiranja je bila grozno zanimiva izkušnja zame, tako imenovana kvadrilaterala. Je bilo združevanje štirih držav, oziroma štirih eminentnih univerz v štirih državah, se pravi Poljska, Češka, Slovaška, Slovenija, ki je bila meni grozno zanimiva zaradi tega, ker ne samo, da smo se interesno združevali, smo tudi objavljali različne publikacije skupaj, knjige smo objavljali, smo imeli predavanja, celo študijski program smo pripravili skupaj za študije, ampak tudi to, da smo se odločili, da bomo vedno, kadarkoli bomo prišli skupaj, srečevali smo se vsakič na drugi točki v teh štirih mest, da smo se pogovarjali v svojih jezikih, da nismo govorili angleško ali pa nemško. Mednarodno odprtost tudi na podlagi izmenjave študentov, ne, s kar lepim številom naših študentov, ki hodijo po univerzah po Evropi in tujih študentov, ki študirajo pri nas. Hkrati vemo tudi, da te univerze vedo, da je naša fakulteta dovolj kvalitetna, da lahko svoje študente pošiljajo k nam. Grozno smo se bali, da bo ta standard poskušal uniformirati študije po različnih evropskih univerzah, ne? Pa se to ni zgodilo, ravno obratno. Ne? Naši študenti grejo poslušati ven druge stvari in študenti od drugod pridejo poslušati nekaj, kar doma ne slišijo in je to po mojem mnenju dodana vrednost. Takrat, ko sem jaz dekanoval, smo ravno začeli z upeljevanjem novih študijskih programov po bolonskem sistemu. Grozno smo bili potolaženi, ko smo recimo ugotovili, da nam kolegi iz Freie Univerzitet v Berlinu ali pa iz Humboldtove univerze v Berlinu, da imajo Nemci popolnoma enake težave z zaposlitvijo diplomantov po 3 letih študija. Kar ni bila ideja bolonske prenove. Ideja bolonske prenove je bila ravno obratna. Ne poskusati študij, racionalizirati, skrajšati, ljudi spraviti prej na trg delovne sile in tako naprej, ampak se očitno to ni obneslo. Druga stvar, za katero mislim, da je nekako ponesla tudi ime Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, malo širše, je uvedba tutorskega sistema za študente. Je pa nastopilo obdobje, ko smo se odločili, da je treba to reč formalizirati, da je treba postaviti neko strukturo in Filozofska fakulteta je poskušala prodirati. Ne? In je bila tudi ena prvih članic, kjer smo ta sistem res organizirano postavili. Za Filozofsko fakulteto radi rečemo, da bi morala biti avantgarda razvoja, duševnega razvoja družbe in da bi morala biti pravzaprav za zgled. Ne? In ena od stvari, ki je za univerzo sicer tipična, bi morala pa za Filozofsko fakulteto še toliko bolj znotraj univerze veljati, je, da je univerza v bistvu akademski prostor, da je to akademski parket,
na katerem nastopajo različni igralci, če smem tako reči, v enakovrednih vlogah. In za filozofsko fakulteto je vedno veljalo, in upam, da bo tako tudi v prihodnje, da je to neke vrste prostor partnerskega odnosa med učitelji, raziskovalci, študenti in strokovnim osebjem. Vsi ti delamo univerzo. Čeprav radi rečemo, da niso študenti na univerzi zaradi nas, ampak smo mi na univerzi zaradi študentov.